Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o stresu oziroma ravno o nasprotnih zadevah. Kako se postaviti v mir? Kar na konc koncev, poglejte, kdor je ves čas v stresu, mu nadledvični žlezi proizvajata stresni hormon kortizol. Kortizol povzroča, da so v stresu vse celice in stres porablja prednostno praktično vsa hranila in posledično se staramo, smo brez energije, sesuti. In kdor je konstantno v stresu in se ne zmore umiriti, pomeni, da mu dobesedno se stresni hormon prekuri in pride do tega, da telo ne proizvaja več stresnega hormona in pomeni, da je uvel. To je pa pregorelost. Pregorelost, ko pa prideš do tam, ja, pa rabiš nekaj časa, da se spraviš nazaj. Nekaj časa. Poznam ljudi, ki rabijo leto ali dve, da pridejo nazaj. Tako da, telo sporoča, opozarja, rdeče zastave, vstav se. Jutri je materinski dan in zdaj, če gledamo, vsi imamo mame. To je dejstvo. Moški so rojeni skozi žensko, ženske, recimo, ženska se rodi z vsemi jajčnimi celicami in dejansko delček mene je bil prisoten že, ko je bila moja babica noseča za mojo mamo. Ker dejstvo je, da se hčerka rodi z vsemi jajčnimi celicami in to pomeni, da na celičnem nivoju so zakodirane v moje celice je dejansko zakodiran spomin oziroma čustva moje babice, ki jih je doživljala med nosečnostjo za mojo mamo. Zdaj pa pomislite. So nosečnosti, ki so zaželene. So pari, ki se neizmerno želijo otroka in so pari, kjer je otrok napaka. In če je otrok napaka, lejte, to ni treba, da kdajkoli se izgovori ta beseda. Dejstvo je, da otrok, ki je bil nesreča, to ima zakodirano na svoje celice. Zdaj pomislite, kaj vse mi nosimo to navlako za sabo in vse ta navlaka, ki jo nosimo za sabo, povzroča na celičnem nivoju stres. Stres, to je opisanje v knjigi, mislim, da je Učinek medenih tednov od Brusa Liptona, da obstaja variabilni test srčnega utripa in ljudje, ki rečejo, sem miren. Dejansko, s tem testom oni izmerijo, koliko celičnega stresa imaš in koliko je tistega, kar telo, kot bi potres požaril. No in kje se potem to odraža? Odraža se ta celični stres na, logično, na ledvicah, ker nadledvična žleza je tukaj, žlezi, sta v direktni povezavi z ledvicami. Ledvica so v direktni povezavi z mehurjem, z vodo in seveda pri ženskah se največkrat stres odraža kot pekoča voda. Seveda tudi pri moških, ko se vname mehur, to je vse povezano s tem, da dejansko je stres na celični bazi in da je čas, da se začne čiščenje. Zadnjič sem govorila z enim gospodom in v glavnem, ima zanimivo šolo v svojem življenju. Dejansko, veste, mama ni imela povezave s svojim možem in se je pač naslanjala na otroka, na tega sina. Ta sin je bil pač bergla mami in pač cela zmešnava in ima dejansko težave, največje težave pač z mehurjem. Zdaj pa mehur je pa povezan seveda z spolno čakro. Dobesedno mama ga je kastrirala, ne moram druge besede uporabiti. In zanimivo pa še, pol ko sva preverjala, odkje je izviral se skupaj, on je rekel, jaz imam rad mojo mamo. Se neka, ampak mogoče imaš pa na podzavestni ravni, da sovražiš dušo tvoje mame. In sva preverila z mišičnim testom in ja, sovraži dušo svoje mame. In zdaj, odkje je to sovraštvo? V enem življenju sta bila oba dva indijanca in sta se med sabo pobila. In to pobijanje seveda sta prenesla tudi v to življenje in se še kar pobijata med sabo. In dejstvo je, da če želimo te stvari rešiti, je čas, da res rešimo na dušni ravni.
No, zdaj pa kako to rešimo na dušni ravni? Vsak je odgovoren za svoj delček. Ne? Dokler jaz sovražim, pomeni, da sovraštvo je eno od najglobjih čustev, je v meni ves čas takole stres. Ne? In potem se sprašujem, zakaj se mi vnema voda, zakaj imam ves čas bakterije na vodi. Zato, lejte, ker telo mi želi sporočiti, da je nekaj treba počistiti, da je povezano to s prvo, s drugo čakro, da je povezano s temeljnimi prepričanji. In lahko sem gluha za to, pa ne rečem, jaz imam težave, to je moj najšibkejši člen. Ali pa se enostavno lotam in nekaj naredim v tej smeri. Ampak dajmo to prvo tehnično. Tehnično, nekdo, ki ima težave z nadledvično žlezo, ki ima neprestano vnetje v mehurju, mogoče tudi ledvica, v tem primeru vzame flavonoide. Zdaj pa kaj so flavonoidi? Flavonoidi so izvlečki iz brusnic, robidnic, rdečih vijoličnih sadežev in to deluje direktno na to, da dela urin, se pravi pH urina dela bazičen. Tako da na dan se vzame 1 do 2 za preventivo, medtem ko tisti, ki pa imajo že vnetje, jih lahko vzamejo tudi 6 na dan, se pravi 3x na dan po 2. No, tako da to so naravne izvlečke iz brusnic, ki delujejo pa ne samo na mehur, delujejo na cel vodni del našega telesa, čistijo limfo, delujejo proti celulitu in delujejo tudi kot naravni aspirin. Tako da v bistvu to je ena taka čudežna zadeva. No, naslednja zadeva pri ljudeh, ki imajo težave z nadledvično žlezo, stresom, v tem primeru vam vsekakor priporočam formulo 4. Zakaj? Ker, kdor ima zadostno količino B vitamina, se pospeši razstrupljanje na celični bazi, hkrati pa B vitamin deluje na to, da imamo bolj mirne živce. Ljudem, ki manjka vitamina, recimo B2, B3, B6, se pravi, normalno srečni ljudje o pomankanju teh vitaminov postanejo popadljivi. Tudi poporodna depresija, dejansko vse depresije so vedno povezane s tem, da ti manjka vitamina skupine B, vitaminov skupine B in ni zadost, da samo B vitamin vzamete, ampak je potrebno, da vzamete tudi minerale, zato ker na podlagi mineralov se veže B vitamin, ker brez mineralov ni vezave. No, tako da to je formula 4, po formuli 4 se počutimo kot formula 1. Naslednja stvar za nadledvični žlezi in za zmanjšanje stresa, se pravi za lažje kompenziranje stresa, je potreben D-vitamin. Tukaj je veganski D-vitamin, D2 pa D3 vitamin. Zdaj, zakaj priporočam D-vitamin? Dejstvo je, da D-vitamin deluje na eni strani na ščitnični hormon in hkrati deluje na stresni hormon. In ko imamo pomankanje D-vitamina, dejstvo je, da te dva hormona delata po svoje. Ali je lahko prehitra oksidacija ščitničnega hormona, ali se stresni hormon, a ne, ker stresni hormon bi se mogel zvečer zmanjšati in se začne proizvodna hormona DHEA in to v bistvu hodi v takem nihanju. Se pravi, čez dan se proizvaja stresni hormon, zato da smo živi, čez noč se proizvaja hormon DHEA, ki nas obnavlja in tako naprej. To bi mogel biti tak cikl. In seveda, sončna energija nahrani naše rezervarje, da to lahko poteka. In če nam manjka sončne energije, se pravi D-vitamina, v tem primeru to dela zmedeno. Po eni strani se redimo v predel trebuha, po drugi strani ščitnični hormoni prehitro oksidirajo in predvsem kortizol se ne uspe znižati. Posledica, vnetja na celični bazi, boleča hrbtenica, sklepi, razdraženi živci, pa en kup drugih avtoimunih obolenj, ki so v bistvu posledica podhranjenosti. No in zadnja stvar pri teh vitaminčkih, omega-3. Omega-3 nahrani živce in omega-3 deluje, a veste, to je tako kot izolacija, da vam razložim. Če vidimo tale, lejte kabele, ne? Tale izolacija okrog žičke je narejena, tale, zdaj na fizični bazi pri telesu, iz omega-3 maščobne kisline, iz kalcija in iz B12 vitamina. In dejstvo je, brez omega-3, ko začne prebijati, ne, recimo pri slušalkah, vsi vemo, slušalka, če se kabelček precvika, pomeni, da zvoka ne moramo slišati.
No, ravno tako je z našimi živci, če nimamo dobre izolacije, nam začnejo prebijati. No, to je zdaj ta tehničen del, kar se tiče nadledvične žleze, to, da umirjamo stres. No, naslednja stvar je pa pomembno, da začnemo pozitivno razmišljati, da začnemo gledati drugačno življenje, da moramo razumeti, da ta fizični del preživetja je pomemben, ampak da ta fizični del preživetja napajamo mi svojo srečo in če mi ne občutimo sreče, zmanjka goriva, zmanjka energije. Gremo na prehod v novo dobo in da vam preberem nekaj sporočil, kar je ta trenutek pomembno, da se dvigne zavedanje, da dvignemo svojo energijo, da pospešimo kreacijo, da vplivamo na to, da se začne dobro dogajati v našem življenju. Prvo sporočilo je novo jutro. Novo jutro, jaz imam tukaj pred sabo nemške karte in lejte, kakšna lepa slikca novega jutra. Novo jutro, 25 karta, vam preberem sporočilo. Vse je na pravem mestu. Strah je obraz teme. Jaz sem svetloba. Z negativnimi mislimi in prepuščanjem strahu zaviram napredek. Vse je prav. Pred menoj je novo obdobje, najhuje je za menoj. Ohranjam stanje ljubezni. Stvarstvo mi čestita za pogum, sem na pravi poti in vse poti naprej so enostavno gladke. Samo odpira se. Zato pustite to za sabo, kar se tiče strahu. Ne rabite ga. Naslednje je zdravljenje. Karta 27. Zdravljenje. Zdravilni mir vstopa v moje celice in v mojo dušo. Lejte, vrbova, se pravi, to so vrbova boginja. Me se zdi, da je tako naslov tele, vrbova krka je ta, naslov tele slike. Moje telo se je zmožno pozdraviti. Sprejemam zdravljenje. Moje telo se zdravi samo. Bolezen pomeni samo opozorilo, da sem izven ravnovesja. Kaj naj spremenim? Kateri odnos mi povzroča kronični stres? Bolezen je blagoslov, je klic k spremembi. Moje zdrave celice so vedno bolj močne. Naj se zdravljenje začne zdaj. Dovoljujem. Naj se zgodi. In tretje, zaključek poti. Čas je, da se zaključijo določene zadeve. Poglejte, zaključek poti. Hvaležna sem za izkušnje, ki mi jih prinaša življenje. Sem na koncu določenega obdobja. Sproščena sem. Najhuje je sedaj za menoj. To je bilo obdobje učenja. Hvala. A ni dobro to? In dovolite, da kakšna stvar odide, Ker tisti, ki imate ali pa tiste, ki imate težave z ledvicami, z vnetjem mehurja, vam direktno sporoča telo, pa dej, bejba, vstav se, dost je bilo. Kater odnos je tist, ki potres povzročil? Tist odnos je čas, da ga prečistiš, da si priznaš svoja čustva. Ja, da recimo tako kot s tem gospodom, ko sva prišla do zaključka, da sovraži dušo svoje mame, ne mamo, dušo svoje mame. In dejstvo je, da tisti odnosi, ki jih moramo najbolj predelati, ki so najbolj potrebni zdravljenja, so najbližji. Tem ne moramo pobegati. Enostavno so tukaj in jih moramo predelati. Ošotove karte je upočasnitev. Ledvica kažejo na to, da je treba upočasniti tempo, da je treba zmanjšati tempo, da je treba pogledati, kaj je tisto, kar je to grozno, kar se nam dogaja. Lejte, jaz veliko stvari predelujem preko sanj. In enkrat se mi sanjal, ja pa smo spet lejte pretekla življenja. Dejansko jaz verjamem, da ne samo jaz predelujem pretekla življenja, ampak da jih tudi vi. Sanjal se mi je, da je bila cerkev in da je bilo pred cerkvijo polno krvi. Ampak res polno krvi. In potem sem vstopila v cerkev in cerkev je bila na frišno pobeljena. Bela je bila, brez ikon, brez česar kol na stenah. In takrat nisem razumela, kaj pomenijo tiste moje sanje, zdaj vem. V enem od življenj, pa to sem vam že pravila, sem bila razkosana pred eno cerkvijo. In to je bila moja kri in je bil čas, da sem ozavestila,
da sem odpustila in da sebi dovolim iti naprej in da počistim te stene, da res sabo naprej nesem čiste stvari. Spet enkrat drugič sem sanjala, zanimivo, kako je spet ta cerkva. Veste, jaz imam to krščanstvo tako močno zakodirano v sebi, pa to zlorabo, da pač to predelujem. Vi mogoče čisto nekaj drugega predelujete. Sem jih sanjala, da sem bila na prižnici v cerkvi in notri je bilo polno ljudi, ampak polno ljudi. Nekako sem dobila sporočilo, da so to ljudje, s katerimi imam karmo, bilo je res nabito polna cerkev in sem dobila tako ali blagoslov, ali sem bila celo pri krstu. V glavnem, kot da sem bila sprana vseh teh grehov. Lejte, jaz verjamem, da vsak izmed nas ima kakšno stvar za predelati, drugače ne bi bil na zemlji. In gre se za to, da ozavestimo tiste šole, ki jih moramo predelati, da se ne skrivamo pred lekcijami in da jemljamo telo kot zemljevid. Tam, kjer se nam največ dogaja, recimo meni se največ dogaja na področju grla, da imam za izražati, dejstvo je, da v tem primeru pač želi naše telo, naša duša narediti korak naprej in nas želi pač poslati naprej na en način. Zato imejte svoje telo radi, ker to je vozilo vaše duše. Vaša duša želi narediti naprej korak, želi spustiti neke okove, ki jih mogoče vlačite za seboj že v življenj in je čas. In tukaj se ne gre za to, koga boste prizadeli, ker lejte, če ustrajate v nesreči, v prvi vrsti, vedno znova prizadenete sebe. Vedno znova. Zdaj pejmo na materinski dan, ker dejstvo je, da mnogi izmed vas boste ta video gledali dejansko na materinski dan. Prav preko staršev se največ učimo. Jaz verjamem, da imamo razlog, da imamo prav naše starše. In druga stvar, lahko imamo lekcijo preko otrok. In naslednja stvar, jaz jemljem materinstvo kot čisti blagoslov. Zato, ker vidim, da moje karmične lekcije niso potom otrok, ampak so na drugih frontah. Nekdo drug ima pač karmične lekcije mogoče preko otrok. Ni pomembno, preko koga preživljamo te karmične lekcije, pomembno je, da jih ozavestimo in da jih pozdravimo. In zdaj, kako jih pozdraviti? Zdravilna molitev dekodiranja in ko to začnemo delati, lejte, se začnejo dobesedno dogaja čudeži. Tako da uživajte in za vse dame želim vam vesel, blagoslovljen materinski dan. In za vse tiste dame, ki vam ni mogoče dano biti mama, ste mogoče mama mnogim. In to še vedno pomeni, da svojo materinsko ljubezen lahko izživite s tem, ko dajete ljubezen vsem okrog sebe. A veste, materinska ljubezen je skrb. In skrb, sočutje, ljubezen, to je ženska vrlina in dejstvo je, da tisti, ki ste se odločili, da nimate otrok ali pa ki ne morete imeti otroke, ravno tako lahko živite en del materinstva, ker skrbite z ljubeznijo za nekoga. In to je vse v redu. Na konc koncev, tudi če je to vaš domači ljubljenček in da s tem izžarevate to svojo ljubezen, to je v redu. Tako da vsaka stvar je v redu, gre se za to, da kako mi svoje lekcije in bolečine preko lekcije življenja predelamo. Tako da imajte se lepo, uživajte in predvsem lepe, lepe pomladne dni, ker to je zdaj nov razcvet, novo življenje.